Alkohol je velik in večina bi se strinjala, da je zelo pomemben del naše družbe. Stoletja, če ne celo tisočletja. Jasno, povezujemo ga z druženjem, s praznovanjem in sprostitvijo. To vemo vsi. Ne vprašamo se pa lih pogosto, kakšen vpliv ima na naše telo in na naše življenje. Zato se dajmo zdaj. In da ne bomo samo šimfal, dajmo najprej pogledati pluse, koristi, ki jih zmerno uživanje alkohola lahko prinese. To sta kozarc oziroma dva kozarca za moške in kozarc pijače za ženske na dan. Baje. Naprimer, zmanjša lahko tveganje za srčni napad, možgansko kap ali arteriosklerozo. Spodbudi družabnost, izboljša spolno življenje, uravnava krvni sladkor, preprečuje nastanek ledvičnih kamnov in celo zmanjšuje verjetnost za Alzheimerjevo bolezen. To je, kar se domnevnih koristi tiče. Vse ostalo pa so minusi. Pričemer je dobro vedeti, da je alkohol toksična in psihoaktivna snov, ki povzroča odvisnost, kar je največji problem. Njegovo redno in prekomerno uživanje povzroča številne zdravstvene težave, kot so visok krvni tlak, bolezni srca in jeter, možganska kap, prebavne težave oziroma vnetje prebavil. Povezane z večjim tveganjem za raka usne votline, žrela, požiralnika, jeter, debelega črevesa in danke. Je povzročitelj trajnih poškodb možganov, podhranjenosti, spolne impotence in zamaščenosti jeter. Okvari lahko živčni sistem, drastično osebi imunski sistem, moti normalne vzorce spanja, pri nosečnicah pa lahko povzroči resne posledice za plod. Tako. Zdaj imamo vse perspektive pitja alkohola pokrite, zavedamo se tistih nekaj koristi in vseh škodljivosti, ki jih ta prinaša. Je pa seveda na koncu dneva odločitev o tem, ali ga bomo drinkali, kako pogosto, koliko, kje in s kom, samo naša. Naj bo zmerno in odgovorno. Če se pa alkoholu lahko za nekaj časa popolnoma odpovemo, pa tudi ne bo prav nič narobe. In kot nalaž se danes začne preventivna akcija 40 dni brez alkohola, ki je simbol skupnih prizadevanj za zmanjšanje posledic prekomernega uživanja alkohola in poteka v znamenju solidarnosti z vsemi, ki zaradi njega trpijo. V slogi in razumevanju je prava moč. Zato pejte na spletno stran 3xdvojni.v/brezalkohola.si, mal prešnofajte zadevo, če tudi vas, tako kot mene, izziv zanima, namig. Lahko ga vzamete kot spomladansko čiščenje organizma in telesa. In do naslednjič, ostanite varni, zdravi, pa po možnosti popolnoma trezni. Čau!